Vročina za telo predstavlja stres, telo mora odvečno temperaturo nujno odvesti. Ko je pa ta razlika majhna, pa ta, to odvajanje toplote ne poteka tako, kot bi bilo potrebno. Torej človek takrat funkcionira nekje na neki meji. Takrat v ospredje pridejo človekove šibkosti. Ko čutimo pomankanje energije, upad volje, smo bolj apatični, lahko smo potem seveda tudi hkrati bolj razdražljivi, vzkipljivi, manj tolerantni. Ljudje so kar živčni, no? So nervozni, vročina je, nismo navajeni, res. Ko se v nas nakopiči večja količina negativne energije, se je dobro te čim prej znebiti. Ena od možnosti je boks. Udarce lahko preprosto izvedemo doma. Čist po domač povedan, točeš po zraku, ne? To nekako takole zgleda, ne? Se pravi, točeš vse udarce, ko obstajajo, ne? Vmes pa še dihaš, ne? In se potem umirjeni odpravimo na cesto, ker se v teh vročih dneh zgodi tudi več prometnih nesreč. Sem že tudi iz križišča letu pa preprečil nesrečo, ker me človek preprosto videl, pa me ni registriral. Sicer pa so v teh vročih dneh pogoji za oprijem pneumatike s cestiščem idealni, tako da zunanji dejavniki ne bi smeli biti razlog za več nesreč. Avto se dobro drži cestišča, ker je to bolj topel asfalt boljše, ne? Je pa res, da so v vročini najbolj obremenjene pneumatike, predvsem ni dobro voziti zimskimi. Pneumatika je premehka, bistveno hitrejše se obrablja, zavorne poti so daljše. Prav tako velja pneumatike poleti napolniti s plinom, ta je temperaturno stabilen, tlak tako tudi na soncu ostane enak. Tako pa tudi vozne lastnosti avtomobila.